Danes v Pomurskem dnevniku. Mitja Slavinec, uradno dekan. Konec parkiranja na Zelenici. Upnikom priznanih dobrih 13 milijonov terjatev. Milan Kučan, prvi predsednik. Vreme, jutri bo zmerno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Na včerajšnji slavnostni inauguraciji v Mariboru je Mitja Slavinec tudi uradno prevzel funkcijo dekana na Fakulteti za naravoslovje in matematiko. Slednjemu je akademske insignije predal rektor Univerze v Mariboru Igor Tičar. Tako je na inauguracijski slovesnosti za dekana Fakultete za naravoslovje in matematiko rektor Univerze v Mariboru Igor Tičar predal akademske insignije Mitju Slavincu. Potem, ko je bil nekaj mesecev vršilec dolžnosti dekana, je sedaj to funkcijo prevzel tudi uradno. V svojem nagovoru je izpostavil, da ima fakulteta, katere vajeti prevzema, več paradnih konjev, predvsem znanstveno odličnost in izjemno sodelovanje med profesori in študenti, ki sodijo sam vrh med fakultetami. Sam vidi priložnost predvsem v močnejšem sodelovanju z gospodarstvom. Delamo fejs na tom, ka že v časi študija si leko naši študenti gradijo karijere. Ka že v časi študija jih povežemo z potencijalnimi delodajalci. To nam je do zdaj tudi uspevalo, vrlen, ka bomo z eno malo bolj organiziranim pristopom in pa seveda tudi z več energije vložene v sodelovanje z podjetji, to leko delali še bolj uspešno. Rektor Univerze v Mariboru Igor Tičar je Slavincu zaželel vse dobro. Poznata se že dolgo, zato pozna vse njegove kvalitete in sposobnosti, ter se obenem veseli, da je postal dekan tako ugledne inštitucije. Želim mu vse dobro. Jaz Mičota poznam, oziroma profesor Slavinca poznam že dolga leta. Vedno smo vredno sodelovali, vem, kaj ve, vem, kaj zna in sem zelo vesel, da je postal dekan tako ugledne inštitucije, kot je Fakulteta za naravoslovje in matematiko, ena od boljših šol v Sloveniji na tem področju pa sploh. Slavinca čaka veliko dela, saj dekan fakultete ni le starešina, temveč tudi menedžer in direktor. Podobnega mnenja je tudi Tadej Bajt, predsednik SAZU, ki je bil tudi sam dolga leta dekan. Delati je potrebno sodelavci in na fakulteti, z ministrstvi, rektoratom. Dekansko mesto je težka funkcija. Sam sem bil dolga leta dekan in to dobro poznam. Delati je treba z sodelavci na fakulteti, sodelovati z ministrstvi, z rektoratom. Sam moš biti dober raziskovalec, sam moš biti dober pedagog, vendar sem pa mnenja, da je treba poiskati tudi neko izvirno pot, neko izvirno nalogo, ki jo v svojem mandatu izpolniš. In to želim novemu dekanu, kolegu Slavincu, da tudi sam pustijem pečat na tej imenitni fakulteti. Tudi Slavinčeva predhodnica Nataša Valpotič, ki je Fakulteto za naravoslovje in matematiko vodila 8 let, novemu dekanu želi, da bi na poti skrbno še naprej razvijal izobraževalno dejavnost fakultete ter vzdrževal odličen odnos s študenti. Smo namreč zelo heterogena fakulteta, izjemno veliko področji pokrivamo in smo pa tudi med študenti najboljše ocenjenimi fakultetami in to sodelovanje študent-profesor, sodelovanje študenti, mislim, da je treba zelo skrbno gojiti naprej. Na inauguraciji je bil prisoten tudi župan mestne občine Murska Sobota Aleksander Jevšek, ki pravi, da je ponosen, da novi dekan prihaja ravno iz Murske Sobote. Gospod Slavinec je tudi že prej, ko še ni bil dekan, bil zelo aktiven na področju povezovanja Univerze v Mariboru in pa mestne občine Murska Sobota, ker skupaj ugotavljamo, da lokalna skupnost in pa tudi podjetja v naši regiji potrebujejo nujno povezavo z univerzo. Mi smo pred 2 mesecema podpisali sporazum o sodelovanju, ker imamo ambicije pripeljati v Pomurje visoke tehnologije, kjer bomo potrebovali znanje in tudi kader, ki nastaja v univerzi v Mariboru in v pobratenih univerzah Graz, Zagreb, zato da bomo lahko popolnili tudi tista najbolj zahtevna delovna mesta. V prvi vrsti seveda z našimi študenti, ki so priznani tudi v svetu, pa nažalost v Pomurju ne najde svojega prostora,
in nam dobesedno polzijo skozi prste. Ravno s tem razlogom so pred dvema mesecema z Univerzo v Mariboru podpisali sporazum o sodelovanju, kateremu je botroval ravno Mitja Slavinec. Vse večja centralizacija v Sloveniji utegne kmalu odnesti tudi invalidsko komisijo v Pomurju. Na preglede bo tako potrebno hoditi v Maribor. Več o tem pa Andreja Bukovec iz Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije, ki jo lepo pozdravljam v studiju. Lepo pozdravljam. Kaj se torej dogaja sedaj na področju invalidske komisije v Pomurju? Kakšno je stanje? Ja, dejavnost invalidske komisije v Murski Soboti se bo v prvi polovici leta 2016 postopoma prenesla na invalidsko komisijo prve stopnje Maribor. Razlog za prenos dejavnosti sodi v širši kontekst postopne racionalizacije poslovanja izvedenskih organov zavoda, katere cilj je skoncentrirati delo teh organov v nekaj večjih centrih. Pa je res, da tudi v celotnem Pomurju naj ne bi našli zdravnika, ki bi bil pripravljen voditi invalidsko komisijo. Je tudi to mogoče prispevalo? Poleg navedenega je veliko prispevala tudi kadrovska problematika. Namreč po upokojitvi dosedanje predsednice invalidske komisije Murska Sobota v začetku julija smo vložili vse napore, da bi pridobili poklicnega izvedenca, vendar nam na žalost tega ni uspelo pridobiti. Največje vprašanje sedaj tukaj je, kaj bo to pomenilo za vse te ljudi, ki so sedaj prihajali že s težavo na preglede v Mursko Soboto, zdaj pa se bodo potem morali voziti še v Maribor. Glede na izboljšanje cestne infrastrukture ne pričakujemo, da bi bistveno to oteževalo obisk zavarovancev oziroma predlagateljev postopku na invalidsko komisijo v Maribor. Je pa res, da pri večini zahtevkov za dodatek za pomoč in postrežbo že sedaj potekajo obiski na domu in pa v inštituciji, kjer predlagatelji oziroma zavarovanci živijo, tako da bo to tudi tako naprej ostalo. In pripravljalni postopki za oceno invalidnosti bodo še naprej potekali na območni enoti v Murski Soboti, vključno z razgovori zavarovancev. Edino kar je, da bodo šli na pregled v Maribor in potem bomo mi na podlagi dokumentacije izdali ustrezen akt. Kako pa je potem s vsemi temi potnimi stroški, ki nastanejo? Zavarovanec, ki se odzove vabilo na invalidski komisiji Maribor, ima pravico do povrnitve potnih stroškov v skladu z sklepom. Vlogo lahko vloži najpozneje do izdaje odločbe o pravici iz invalidskega zavarovanja. Kako vi sicer ocenjujete zdaj to novo organiziranost, ki se počasi oblikuje v Sloveniji? Dejansko reorganizacija dela, postopna reorganizacija dela izvedenskih organov je že zastavljena v koalicijski pogodbi in v osnutki predpisov dolgotrajni negi, katere končni cilj je oblikovati eno samostojno neodvisno inštitucijo, ki bi pokrivala medicinsko izvedenstvo v širšem kontekstu in pa tudi večjo profesionalizacijo. Tako da se bo postopoma to dogajalo tudi na vseh ostalih manjših invalidskih komisijah. Najlepša hvala za vse te odgovore in pojasnila in hvala seveda, da ste nas obiskali v studiju. Prosim. V središču Murske Sobote je vse manj brezplačnih parkirnih mest, kjer bi bilo mogoče pustiti avtomobil dalj časa. Tako se je s težavo pomanjkanja brezplačnega parkirnega prostora sooča vse več tistih, ki se v središče mesta vozijo v drugod. Pomanjkanje brezplačnih parkirišč v mestu voznike sili k puščanju vozil tudi na zelenicah. Potem, ko je bil pred nekaj leti vzpostavljen plačljivi parkirni režim na velikem gramoznem parkirišču poleg avtobusne postaje, se sedaj postopoma ukinjajo in zapirajo tudi manjše parkirne površine, kot je denimo pas gramoza pri stavbi nekdanje panonke na Kocljevi ulici. Zaradi tega vozniki, ki se v središče mesta vozijo pretežno iz drugih krajev in ne želijo plačevati parkirnine, svoje jeklene konjičke puščajo na številnih mestih, ki za parkiranje sploh niso predvidena. Na tovrstnim parkiranjem avtomobilov so se že nekaj časa zgražali prebivalci blokovskega naselja na Vrtni ulici v Murski Soboti. Pri vhodu na parkirišče pred blokom na Vrtni ulici 3 so bili vsakodnevno avtomobili parkirani na pas zelenice ob cestišču, s čimer so vozniki uničevali zelenico, po mnenju stanovalcev pa tudi ogrožali varnost. Na spletnem portalu Pomoč občanov se je tako pred kratkim pojavil zapis, v katerem je eden izmed stanovalcev opozoril na to.
Mestni redarji so si tako konec novembra skupaj z upravnikom in predstavnikom bloka ter zdrževalcem zelenih površin v mestu ogledali problematično lokacijo. Pri tem so ugotovili, da so navedene trditve točne, zaradi česar so se odločili za postavitev tehničnih ovir, s katerim bo nadaljevanje parkiranja tam onemogočeno. Hkrati bodo tam zasadili živo mejo, ki bo trajno onemogočala dostop z vozili do zelenice, to pa bodo sanirali. Upravitelj pomurskih mlekarn Zlatko Vili Hohnjec je preizkusil 422 prijavljenih terjatev v višini 14,42 milijona evrov. Priznal jih je za 13,45 milijona evra. Pomurske mlekarne, nekoč eden glavnih igralcev v živilsko-predelovalni industriji v regiji, so namreč od 2. oktobra v postopku prisilne poravnave. Postopek se je začel na predlog družbe. Ta navadnim upnikom predlaga 90-odstotno poplačilo v roku 1 leta ali konverzijo terjatev v kapital, zavarovanim upnikom pa odlog plačila glavnice ali konverzijo terjatev v kapital, poroča STA. Največja upnica je Nova Ljubljanska banka. V predlogu za začetek postopka je vodstvo pojasnilo, da je bila družba februarja tik pred stečajem, a je uspel preobrat. Ob 18,5 milijona evrov prometa je ustvarila 1,7 milijona evrov bruto dobička iz poslovanja in 1,2 milijona evrov čistega dobička. Glede na načrt finančnega prestrukturiranja je bilo konec junija do družbe za 7,3 milijona evrov zavarovanih terjatev in 6,6 milijona evrov navadnih terjatev. Na okoli 270 tisoč evrov prednostnih terjatev prisilna poravnava ne bi vplivala. V Murskosoboški knjižnici je potekala predstavitev knjige Milan Kučan, prvi predsednik. Ob tej priložnosti je potekal javni pogovor, ki se ga je s portretirancem Milanom Kučanom in avtorjem knjige z zgodovinarjem Božom Repetom vodil Marjan Šiftar, podpredsednik uprave ustanove dr. Šiftarjeva fundacija. Poglejmo delček pogovora. Se človek čudno počuti, če te živega dajo v zgodovino. In to je bil moj prvi pomislek, da sem nekako spravljen v zgodovino in da se počutim kot živi arhiv. Potem pa, ko je le ustrajal, sem začel razmišljati, da mu gre kot zgodovinarju, ki se ukvarja z novejšo zgodovino Slovencev, da je to mogoče le knjiga, ki bo govorila o času, ki je za vse nas zanimiv, ki ga živimo, smo ga živeli zlasti mi starejši in ki se mu po svoje daje opečat tudi sam z svojim ravnanjem, svojimi odločitvami. Zato sem potem pristal, ker sem bil prepričan, da je to predvsem knjiga o času, o razmerah, o dilemah, s katerimi smo se vsi takrat srečevali. Zato sem mu tudi potem dal na razpolago to, kar je že sam povedal, se pravi moj osebni arhiv, dnevnike, in druge listine, ki so se mu zdele zanimive. Več o pogovoru pa v današnji oddaji Aktualno. Pa si poglejmo še, kaj nam vremenoslovci napovedujejo za prihodnje dni. Jutra bodo po večini hladna in meglena. Danes popoldne je bilo jasno. V Krajinskem parku Goričko in Murski Soboti so namerili 5, v Lendavi 6, v Radencih pa 4 stopinje Celzija. Jutri bo pretežno jasno, predvsem zjutraj in deloma dopoldne bo ponekod po nižinah megla. Najniže jutrene temperature bodo od nič do minus 5, najviše dnevne od 2 do 8 stopinj Celzija. V naših krajih bo dopoldne megleno z jutranjimi od minus 4 do minus 3, kasneje se bodo temperature gibale od 4 do 6 stopinj. Popoldne bo sicer sončno z občasno meglo. V soboto, nedeljo in ponedeljek bo delno jasno. Jutra bodo hladna s temperaturami pod ničlo, popoldne pa se bodo temperature povzpele do 6 oziroma 7 stopinj nad ničlo.
Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin si oglejte na naši spletni strani www.tvideja.si. Nasvidenje, do prihodnjič.